Ej, a se spomniš prvega na Juriš? Takrat smo v Primožu vzeli Fičko, ta Jugota pa druge. In že takrat smo na koncu videa obljubili, da se ne bomo zmeri držali sam asfalt. Danes gremo na Gosence. Pa tole bomo rabili. Operacija Barbarossa. Nemški vojaški stroj, ovenčan zmago evropskega blitzkriega, vstopi v Rusijo in naleti na zver. 34. Najbolj legendaren tank druge svetovne vojne. Baletnik in zver združena v eno. Bojišče je obvladoval v nulo. Okreten, hiter in bojno izredno zanesljiv tank. 32. Prvi poševni oklep. Neprebojni za pancer divizijo, 9 cm varjenega in nekovičenega jekla. In seveda, uspeh tega tanka. Evo ga, Gregorčič je valjda že glasen, ampak jaz imam par džokerjev. Ta prvi, kaj boš zmagal? Ta prvi, moj stroj ima daleč najboljši ime, M36 Jackson. Drugič, moj Jackson je lovc na tanku. Tretjič, Limited Edition. Naredili so jih samo Jurija 400, pa nekateri izmed teh so sodelovali za piko na i v osamosvojitveni vojni za Slovenijo. Pa še četrtič, in to je ključno za današnji na Juriš, ne? Moj stroj je lahek pa hiter. Sam 29 ton. Ej, daj pa ima zmagati, prav. No tole je pa moj tank. Jure. Glavni bojni tank v mnogih državah nekdanje SFRJ. V nekdanje SFRJ. V nekdanje SFRJ. Kaj je? To je Kalašnikov med tanki. Naredili so jih več kot 100 000. Najdeš jih od Južne Amerike do Kamčatke, do Libije, do Afrike. Daj to skratimo. Najdeš jih od severa do juga. Od severa do juga. Po celem svetu. Motor. Motor ima pa 12-valnik, oznaka V55. Stari motor ima 12-valnik, oznaka V55 konjev. 427 kW. 427 kW. Zmagal, stari, jaz sem že zmagal, lej, ne rabim. 550. Dost imam. Ej, a imamo dost, ne? Ja, v redu. Moj dan je danes, moj! Ale Jackson je imel izvirno Fordov V8 motor, 19-litrski. Pa so ga pa zamenjali. Zdaj ima pa enak motor, kot T34 pa T55. Dizel V12. Pa malo lažji sem, da jih spečem že na štartu pa da zmagam. Zdaj ne vem, da imaš hudo skupino, ampak tole bo največja bitka, v kateri bo ta dan zmagal.
Sprejemam čestitke. Hvala. Prvi drag race tanko na svetu. Od njega si lažji za 8 ton, od mene pa za 4 tone. Stari noro. Jaz sem še kar tresen. Lej, nekaj po pravici povejte. Lej, tank vsi povezujejo z vojno vihro, z žrtvami, ampak kaj veš, kaj mene najbolj fascinira? To je tudi tehniška kultura. Seveda je, pa veš kakšno? Jaz sem se danes peljal v stroju, ki je spreobrnil potek druge vojne. A si predstavljaš, da ne bi bilo inženirjev, pa da ne bi bilo vseh unih 15.000 ljudi, ki so samo v eni tovarni delali, kaj pa veš, kakšen bi bil danes svet? Mogoče ga sploh več ne bi bilo. To je res. Zdaj bi še jaz ful nekaj globokega povedal v svojem tanku, pa ne vem kaj. Povej še kaj v mojemu tanku. Ne, ampak veš, kaj sem pa videl, a veš? Užival je, ne? Ja, itak da sem, stari. Užival si, da? Ja, seveda sem. Ja, se smo si, ja, nismo. Ok, lej, snemali smo v templu tehniške zgodovine. Poleg Unga v Bistri je to tukaj v Pivki, parku vojaške zgodovine. Ja, to je res. A veš, sam prideš pogledati, kdo so tisti, pa kaj so delali, ki so ustvarili našo državo. Lej, jaz sem bil star 13 let. Nam nikoli pozabil prizora tistega junijskega večera, ki je teritorialc stopil takole gor. Pa je na kupolo... Vzel penzel, ne? Pa je penzel vzel, pa je na kupolo napisal TO. Lej, meni gre do danes, kot si ne Ja, se ga meni gre zdaj. In ne smemo pozabiti, da so fanti tudi za Slovenijo dali veliko, eni tudi življenja. Pa še nekaj je. Tudi danes imamo svojo vojsko. In dejstvo je, država je obstajala takrat, kadar je imela svoj jezik, svojo kulturo, svoje domoljube, pa svojo vojsko. Amen. Ej, da malo presekam. Kaj pa drugič? Ja, se veš, Na vodo, na nivo, v zrak. Je prav? kakor je velik svet, tukaj je veliko svojev. Pojmo. Ti pomagam.